Nova socialna zakonodaja je pri otroških dodatkih prinesla praktično le eno spremembo. Do otroškega dodatka po novem niso več upravičeni polnoletni otroci, so pa mladoletni dijaki upravičeni do nekoliko višjih zneskov otroškega dodatka. Prav nasprotno pa so na novih odločbah marsikoga presenetili nižji otroški dodatki. Ljudje se namreč niso zavedali, da se pri izračunu teh po novem upošteva vso premoženje družine in da so vsi podatki Centru za socialno delo zdaj dostopni. Upošteva se seveda tudi po novi zakonodaji premoženje, to pomeni stanovanje nad primerno velikostjo, avtomobil nad 7280 evrov. Tudi prihranki, ki jih imajo ljudje na hranilnih knjižicah ali transakcijskih računih, se ne upošteva celotna vrednost prihrankov, temveč fiktivno izračunane letne obresti. Žal pa bodo nova pravila zopet najbolj udarila že tako obubožane. Socialno ogrožene družine, ki so prejemale višje otroške dodatke, so zdaj dobile nižje socialne denarne pomoči, saj se otroški dodatek šteje med dohodke družine. Opozoriti pa velja še, da večina družin še vedno prejema otroški dodatek po stari odločbi. Če bo ta znesek na novi odločbi, ki je večina še ni prejela, nižji, bo razliko potrebno vrniti. Ljudje res morajo biti pozorni na to, ali imajo drugačne dohodke, kot so jih imeli v lanskem letu. Če se je vaše družinsko premoženje kakorkoli spremenilo in tega še niste posredovali Centru za socialno delo, lahko pričakujete neljube posledice. Nekatere družine so ta mesec že ostale brez dodatka, ki jim je pomenil vir preživetja. Nova zakonodaja naj bi pravično uredila socialne transferje, a v praksi to žal ne drži. Vedno več je primerov, ki kažejo, da je najbolj revne pahnila v še večjo revščino. Zaradi nedelujočega sistema in zaostankov na centrih za socialno delo so najbolj ogroženi posamezniki in družine pretekle dva meseca po interventnem zakonu prejemali akontacijo socialne denarne pomoči izračunane po starem sistemu. Z novimi odločbami pa so prejeli nove izračune in po teh nekaterim pripadajo manjši zneski, kot pa jim jih je država nakazovala. To naj bi se zgodilo predvsem zaradi novega pravila, da se pri izračunu upošteva tudi zaslužek pri občasnem delu, k dohodkom družine pa prištevajo tudi otroški dodatek. Mnogi morajo tako zdaj vrniti preplačane zneske, država pa je svoj denar vzela nazaj tako, da tem družinam ta mesec ni nakazala otroškega dodatka. Lahko pa se zgodi, da bo tako tudi naslednji mesec. Petčlanska družina, ki noče biti imenovana, je ostala brez vsakega vira preživetja. Kot januarja in februarja so pričakovali 480 evrov otroškega dodatka, v sredo pa prazen račun. Nove odločbe, ki bi jih na to opozorila, tudi niso dobili. Nova odločba je ta znesek zmanjšala in so sedaj po novem upravičeni do 50 evrov denarne socialne pomoči. Prav zaradi občasnega dela pobiranja jabolk, ta družina mora vrniti 1000 evrov. Dokler dolg do države ne bo poravnan, ne bodo prejemali dodatka za otroke. To pomeni še nekaj mesecev, medtem pa drugi dodatka niso prejeli že od začetka leta. Dva meseca, zdaj že ta mesec, ne. Odločbe tudi ne. Nič. Da bi vse kaj pisali, ni vrede, ali kaj nič, ne. Mnoge pa so letos presenetili tudi nižji zneski socialnih pomoči, ker je gospod Peter prijavil skupno gospodinstvo s partnerico in v vlogi pošteno navedel resnične podatke, je po novem ostal brez socialne pomoči. So zdaj avtomatsko, zato ker ima ona spis 199 evrov. Penzija, ne? No, spis, ja, penzije. So pa meni sam vzeli. Mojo socialno. Čakajte malo. Zdaj pa mi povejte, če lahko se 199 merami živiš. Dva. Pomanjkljivosti nove socialne zakonodaje se tako kažejo vsak dan. Tudi zato so se včeraj vodje Centrov za socialno delo sestali s pristojnim ministrom, da rešijo težave s preveč izplačanimi socialnimi transferji. Je pa potrebno te poračune narediti postopoma, ne pa da naenkrat naredimo praktično nemogoče reze in družine ostanejo brez vsega. Ob tem, da centrom že tretji mesec ne uspeva reševati vlog za socialne transferje, se nanje dnevno zgrinjajo še razburjeni ljudje, ki so jih novi kriteriji najbolj prizadeli. Vloge bi ob takem tempu sprotno reševali šele jeseni.